ptáčie smrť. Večkrát som si želiel, aby vysoko poletiel i nasedol pohliel, kako som se imel na podstrmu in zavítol na vse, kar pred meno je skrito, daleč je smrť. Znaš pa enega samostanca vzamemo? Pa za toast. Pa čak i pa gaudo, ne? Mm. Pa za toast. Za toast. Ta topljenc. Sem ne ta slovenski, ha veš? Vzem unga, ki ima fulčudno imene, ki nizozemski ali belgijski. Aha, nizozemski ali belgijski. Siš videla ime, res fulčudno. Gauda, to je Gauda, je sin. Gauda je nizozemski. Nizozemski, sam ga delajo pa nas, kde še boljši. Mi imamo vse zdrave krave. Belgi. Potem... Pa jogurte. Jogurti, pa usadni, ne. Ja, pa vzem ti, ja, veš, ki ima še polno zrnati, ali kaj mislim, ki ima not. Še una zrnca. A, zrnati. Ja, je to. Plus navadni. Kar navadni, teh sadnih navadnih. Samo pa še jaz eno željo. Aha. Malo suha prekajena rebrca, pa konopirjevo solato bi. Suha prekajena... Rebrca. Prekajena rebrca. Konopirček. A ja, škaj moraš ti dal sta res? Kaj? Okolca čistati. Mi smo na vrsti. Tako da ne pozabim. Pa nismo bili prejšnji teden že. Ja, smo bili, pa smo zdaj spet, no. Ja, jaz sem bil v bistvu na vrsti. Ja, on je pucil, tako da bi njega pustil danes pri miru. Pa kaj, če gre on hitro? Ne, najci kakšnega frenda, mislim, vpraš Fernanda, mislim, za kaj jih pomaš, no. Sem zdaj listje. Ja, sej, vpraš ga pa ne ti pomaga, Bob je pustil pri miru, no, nares pa moraš. Okej, okay, boš ti še znam, kako si boš malo več. Bom vse naredila, ja. Okej, okay, važi. Kaj pa, če bi raješ na mest suhih prekajenih rebrc, ono pšenično meso probal? Ker je v bistvu meso, ampak je še boljš. Tudi ni slaba ideja. Mislim, ni ta pravo meso, jasno, ne? Ni živalsko. Pšenično meso. Je. Sejtan je to, ne? Sejtan. Sijem. Sejtan, ja. Sejtan, ne pisala. Pride zdaj. Mišče še kakšne pečke nabavila. Viš kaj, jaz bom suha rebrca prekajena prečrtala. Zakaj? Zdaj, ker sem se zbavil in zmenil, da bomo ta teden probali malo sejtanom. S tem pšeničnim mesom, no? Pšenično meso. Kakšnim mesom? Ja, ja, to je v bistvu, ni meso, ni živalsko, ampak je v bistvu ima beljakovin isto, ima manj maščob, jasno. Ja. To je bolj zdravo in še manj agresivno si zred tega. Mislim, ker če... Iz pšenice se dela meso, no, veš. Ja. Iz pšenice se dela kruh pa špageti pa tak, razumeš? Zakaj pa mi zmeri v kruh, kaj otakneš, ko greš na izlet v kruh? Sir pa salamo, sir, ja. A jedko, ne? Ja, salame ne. Ja, če ne je za nič. Ja, če ne je za nič. Dobre, sam to ni kruh. Kaj? Ja, to sedan ni kruh. Ja, ni kruh. Ja, no. Ja, pa zato se mora nekaj dati vmes, ne? A si daj že videl, da razumeš? Pa pet pa si naročil, da razumeš? Malo črnega kruha vmes, da je pa špageta ali pa makarone, pa to pojej. Zmeri si hotel med sandvič. Ravaš, ti mi še recam zrte, ker je iz Indije, ne? Kakšne Indije to? Ja, sejtan. A nimajo dolje liža? Ja, imajo tudi. Ne, vem. Sejtan nima. Ne, nekaj, da se krekat, ker lahko probamo za ta teden. Lej, probamo en teden pero, pa vidimo, kako je. Ker pravijo, da daš začime, ker za meso je neka meso. Ne more biti to meso, ne more biti pšenica, nikoli meso, čak malo, ne. Je pa premisel, kaj pa žvali? A se ti nič ne smilja? Žvali? Ja, pa da moramo skozi žvali žreti, pa da se jih ubija zaradi nas, pa... A razumeš? A da se žvali? Mi gojimo žvali zato, da jih potem ubijemo, meso pojemo, kož skože naredimo pa čevle, pa... Kakšno, rekelca, pa... Kaj pa srnce? Srnce divjačna. Tega ti ne ješ, ne? Srnce so pa na vzrelo samo bolne take garjasti, iz tega se pa goložek naredi. Kaj je pa čisto okej. Okay. No, razumeš, pa, zakaj pa so garjasti, tudi ne vem, ne? Garjasti, to je pa bolezen, ki je že traja in traja, veš kako, in če to ti povem. Na sejten. Če bi, ne, mislim, te žvali. Suha prekajena. Bož, da jih mi pobijamo, kada pa same crknejo. Prekajena je... Vsak ima prvico umreti, koga hoče, veš. Pa kaj boš ti v smrti zdaj govoril, ali kaj? A? De, a... Ne, ja, čakaj, pa kaj govori? Ti boš dobil sejten, ti boš dobil pa rebrca. Okej, okay, v redu. Dokler bom jaz v tej hiši, zapomnite si, ne, bo človek na prvem mestu, potem pa šele živali. Noc! Halo, a bi vi malo pomagali, nisem da bi dat pomdal za sladoled? Kako te jem? Kaj si rekel? Kaj kar sliš? Poglej to.
Glej to, to si kupijo. Pa tudi, tudi so moje smeti. Ja, seveda niso tvoje smeti. Za drugi bi mu pozdravljali, kaj? Pa kakšni so ti ljudje? Prav ljudje bi mogli narediti razstavo svinarij, ampak da bi videl, kdo ga je vrgo, razumeš? In bi mu rekel, no Jože, to je pa tvoja smet, ne? In moram jaz pozdrav z drugimi. In zmeri takrat, ko mi pucamo, je ne več svinarije. Ko pa mi, da to pospravlja? Imamo metlo pa grablje. Zostal ga urodja pa kaj? Kaj še? En plan moramo narediti, ne? Plan treba narediti nujno. Veš, kaj jaz predlagam, ne? Kaj? Jaz poznam enega, ima veš eno firmo, ki pridajo, vse pograbijo, zrihtajo, vse spadena, cel vrt, ni problema, kaj treba, rože posaditi, vse je živo, ni problema. Znado, to me Alma me ubije. Zakaj bi te Alma ubila zaradi tega? Ne. Treba narediti en tak strateški plan, tako kot ga ima naša reprezentanca, razumeš, ne? Nogometna. Ja. Yeah. Napadajo, vse zrihtajo, razumeš. Tak, tak, dober plan. Veš, kaj, če, no, kaj bi bilo, če oni ne bi imeli plana? Samomor, to čisti. Kaj? Če malo dober plan, tudi veliko rode ne dobro. Evo, tle. Čau, srce. O, se ne morem vrjeti, lepa pečke pa nesla. Vse ste kar takole stran vrgla, pa? Ne, da sem stran vrgla, kaj če, da mi sem plan delala. To je toliko svinarije. Čak, tudi na hišnem svetu treba povedati, da toliko svinarije mi ne bomo pucali. Za drugimi. Poglej, kjera smet je z naše hiše, nobena. To se da bom jaz mol bil, kaj sem. A se ne snaga, kaj da bom pucal za druge? Ja, no, naše dvorišče, no. Aha. Ne se tako pretožvati, pa to ni nobena, nisem diploma tole nares, no. Pa le, kakšen na, je, no. Tle imate pire, če nam te pa pospravil, pa neprijetno kosil, ko ga ne bo. Kaj? Ja, mislim, jaz ga nam delal, če nam te pospravil. Te pritiskom pa sploh ne bom delal. Ja, tudi noben pritisk deli, tle imate pire, pa pa prijete na kosil, adio. Alma, srce. Ej. Hvala za pirčke, no. Sam moš pa reč, prinesla pa je pivo. Ja, svaka čast. Ampak kada tmoš razvijeti do avta, veš, to. To pa to. Seksi babo. Tako bi tudi jaz imel, veš. Bi imel, ne? Ja. Sam veš, tako ne rasno vsak mu drevi, veš. Tako moš biti tudi odreng dec. Gdje prijedem? Gdje bo enega stila. Gdje će se mrzni? Probi, ne? Živo. A po svinaca moš pa zmeri, ne? Ajde, stjen vaso. Čaraj. Kaj je tam, ena gostilna? Tako kolesa je na posojo, pa zraven ena gostilna. Za pijančke to, veš. Ne vem, ali za pijančke ali ni. Jaz pridem noter, naročim eno pijačo in li... Čak. Kaj? Ti še tole. Kaj? Vidiš. Ja, kaj sem... Piči, kaj? Ne, šoja, kaj da bi se jedna šoja ne da? A, kaj se je šoja? Piči se. Treba spogled. Kaj pa čakaj? Ne slišaj tega. Piči so, ne? Na jug grejo, pa se krigajo, kdo da za blizin. Ferdič, lej kaj imam. Lej. Kaj pa imaš to? Papagajčka. To je užitan nekaj. Pa kaj je užitan? To je papagajček moj. Vrabci so ga napada, cefrat so ga hotel, razumeš, prokleta banda. Pički se je igral, kaj? Kaj je igral? Hotel so ga ubit. Proklete zvrine. Plan je spremenjen. Kaj? Ti tole vse pospravil, pička pa kar domov nes. V redu? Vse, okay. Dan pet, adio. Bobi, pet pogledat, kaj imamo. Alma. Aha. Kaj si jo kupil, kaj? Nisem kupil, življenje sem ni rešil. Ja, ljubica mala. Ja. A ste pospravili z vami na novi sosedi, kaj govorili? Daj si, kakšno sosedi, zdaj sploh več ni to pomemben. Jaz sem temu ptiču rešil življenje, ko so ga vrabci napadli. Sem ga strgal z tistih krempljev, vrabca, ko so ga okol stisnili in hotel požreti. Ja, bogi, le kakšno tačko ima, vidiš tole. Krima teče, imaš kakšen bivacinček ali pa kitar? Da, bivacinček, vse sosedom bomo povedali. Ja, le, kako je bogi. Zeha, kaj. Ne, zeha malo. Ja, ali pa malo zeha, ki je v šoku. Bobi, peti v klet, ki je kakšen kartonasta škatla, taka podobna, ko
kačevlja, veš, kačevlja. Pa lukenca not nared, da bo noc podal, da lahko diha, ne. Popet pa do kakšnega sošolca, ki ga imaš, ki ima ptiče, pa si kakšno stado kletko sposod, da bom neki cajta, veš, da ga imamo not. Ja, bom. Okej. Dobro. Jaz bom šel pa v knjižnico, da bom prebral kaj v teh ptičih, da vemo sploh kaj je pa kaj pije, ne. Ja. Je, bogi so te vrabčki napadli, ne. Pa je pero prleto, pa te rešva, ne. Je lepo. Papige imajo perje živih barov in kratek in lepo zakrivljen klun. Jezik je mesnat in precej gibljiv. Imajo dobro razvite možgane in spomin. To je pa tako kot pri nas. No, živijo v jatah in se za večjo varnost postavijo celo stražo. Evo, ona sigurno misli, da sem jaz njen stražar. Čau, Bobi, že Alma? Zdravo. Evo, vse sem zaštekal. Si videl kletko? Kaj? A ne vedel. Pa se to je ječe, se to je čisti zapot za tako bogo žvalca, razumeš? Nekaj sem že prebral, že dosti stvari tudi sem zaštekal. Pa ten kanaček je bil 8 let tle notno, mislim, pa to je velik za kanačka, veš. Bil je 8 let, pa je pa umrl, ja. In veš, včesno od klaustrofobije, ko je dubil tukaj v te kletki, ne. Vse to je za silo, no? Ne, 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 ta kletka ni to za silo več. Šla bo po novo kletko. Ej, ne, no! A si znovela, kaj ti je? Pa kaj ti je? Salatka z vrta. Salatka z vrta? Ja. A veš, kaj zahteva tak ptiček? Sem izključno, samo sem prebral. Bio hrano s certifikatom, če ne pogine. Ja, veš, kaj je lahko bolj bio, kot paradit z vrta, no? Ha, z vrta, kašega vrta. Ja, kašega, ne. Zdravljen je bio, tih bot. Zdravljen je bio cesta. Ja. Bio automobili grejo zdravna, ne? Bio tovornaki. No, to imaš. Bio ozračje. Redo, prosno. Pa ne, še danes govor, kako so, je človeška rasa najbolj pomembna edino, ne? Seveda, da je človeška rasa se razvija, koliko smo se mi razvili z opic. Ja, ne vem, če že vsi, no? A lahko se nekata, pa je raj zberemo ime. Ljubica, kako ti bo ime? Pa kakšne Ljubice, se to je samček. Kako pa veš, da je samec? Jaz po instinktu čutim, ker jaz sem tudi samc in čutim samca, to je samc. Koliko si ti samc, koliko je ona samička, je on samc. Čisti samc. Je pa šarko. Daj. Pa se ni bak. Jo, pardon. Kaj pa, a bi lahko bil Gorez, če že Bobi ni mogel biti, no? Kaj bi jaz mogel biti? Gorez. Ne. Prolep ime. Ne, ne. Veš, kaj bo? Kaj? Fitko. Zakaj bo Fitko? Jaz, ko sem bil mehen, sem imel psička Fitko ta. In ga je povozil en z avtom. Pa daj. Ja, žalost ta zgodba. Zato bo pa Fitko, ampak Fitko bo bolj pažil na avtomobile in ga mene bo, ne oben ga ne bo povozil, ker bo po ljufto frčal. Bogi, veš, kaj sem sanjal, da te Hitchcock podi s tistimi ptiči čudnimi, sanj da žive. Ja, si v redu? Daj reč pero. Reč pero. Priden, ja, jikaš. Nači tam kar pošto spat, pa lahko noč, sanj da živ. Ja, Fitko, a si se pokakal, kaj? Ja, zdaj pa reci, pero, ti si car. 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 Pero je car. Tako reci. Tako si lep. Tako zgodaj vstal. Ja. Te ptičke rabijo malo več pozornosti, veš. Mora čutiti, da so ljubljeni. In tudi Fitko mora razumeti, da ga imamo radi. Kaj pa jaz? Alma, ti si čist fejst, ne? Ampak Fitko rab res pozornost. Veš, kaj je vse pretrpel? Te vrabce, ko so ga napadli, te zverine, to bo imel trame loha, veš, zato mu moram dati velik, velik ljubezni. No, to je mogoče res, ja. Pa tudi razmišljal sem, veš, da bi bilo fejst, da bi imel malo več družbe. Pa se ima skozi družbo, se skozi en z njem, no. Pa ne tako družbo, kot mi damo, ne. Kako? Pravo družbo.
Tako da bom nabavam eno samičko tako atraktivno, pa da se bo zno lepo crtal tukaj not. Pa ne moramo imeti celega živalskega vrta doma, pero. Dost bomo fickota. To je tena mehna stvar, samo to, da se bo lepo družil za enje. Veš, kako se bo boš počutil? Pa še to. Fieso bo treba stornirati in bomo šli na dopust v Avstralijo. V domovino papik, tam jih je najate. Tam bo Fičko videl, kje je njegova domovina in bo spoznal svoje korenine. No, se pa že malo pretiravaš, no. Kako v Avstraliji, v Fiese gremo pa konc. Noč ne bomo stornirali Fiese. Zakaj? Ja, pa zaradi tega, ker ne moramo zdaj odpovedati. Mislim, Fiese nijemo denarja za Avstralijo, zaradi enega ptiče bomo zdaj v Avstralijo, Rina. Pa se bom jaz denar nabavil. Bom jaz denar nabavil in bomo šli v lepo Avstralijo. Kako bi bilo, če ti ne bi vedela, kje so tvoje korenine, kje je tvoja identiteta, a? Ja, bi mogla preživeti pač to. Ja, ne, padla bi v hude depresije in to pele deleč in navzdol. Bobi, tudi ti bi lahko rekel dobro jutro. Prem tega ptička navadno reči dobro jutro kot pa tebe. Evo, se pokim. Ka priješ pa šole, bo šla pa v mest po samičko. Se se lahko sam najde. Pa ne zate, za fitkota. Le kakšni je sam. Fest, če bo ena samička zraven. Pa kakšno novo hišo bomo kupila? Tako, ja, hišo ti bomo kupili. Edo lepo hišo. Kako hišo, Pero? Stanovanje. Si razumel, kaj? Ja. Pa ne more biti tako loša, le kakšen je, razumeš? On je kateren član naše družine, rab, orang stanovanje. Vse vreden. Ja, nekak lošar je, ne? Ja, Fičko je gospod, boš imel lep stanovanje, pa noter še samičko. Ja. Bo bolj zadovoljen. Daleč je smrt. Večkrat sem si želel, da bi visoko poletel in da se dol pogled, tako sem se imel na podstr. In zavito na vse, kar pred menoj je skrito, daleč je smrt. Včasih mi ima, da mi doma preskusi srečo, rečeno otrok in sosedsko spečo. Sploče vinko v roki, iz nje tečejo potoki, pekan za zrt, za kriča. Evo, super maroni, da pa izvolite. Ja, pa če evo, dobra, vage. Dobar dan. Dobar dan. Kar vzemte, gospa, ja, kar. Hvala. Na svidenje, dobar dan, gospod, kaj lahko? A frišno to letič? Ja. Je. Da te dobidem. A je bio? Bio. Aha, če je bio. Ni bil škrpljen? Škrpljen vsak dan. A je bil škrpljen, a ni bil? Jo, bio. To se pravi, da ni bio. A ne bio on, škrpljen vsak dan. Koga ne bomo zavgaz, da pol nimate ni bio več. Prosite, kaj ne? A imate bio radičo, nimate? Seveda, mamo, pa kdo je rekel, da nima? Da on je pravi, da ni bio. Pa ne, pa on je vajen, pa on pojma nima, gospod. No, daj tisto to... gajbo tam spodaj, kaj imaš. Gospodu, tam... Pozanimam, mislim, zdaj ta... To ta ne je bio radič. A imate dobiti certifikat za to? Seveda, mamo. Sigurno? 100%. Pa vidite pa eno vrječko v mesto sam na brodu. Lok sam, ne? Jo. Seveda. Nabral. Ja. Te. Pa še enega tamgale. Pa še tega. Nesmete me za mene, ker je vajenc, gospod. Vajenc, ampak mogo bi pa vedel, kaj je bio, kaj pa ni. Pa, nimam pojma. Evo, bomo gospod, mi se potrebno. Boste malo bio hruške, molim. Na, dajte. Ja. Boste kakšne bio mandarine. To su vse bio pri nas. Dobre, samo dobro. Nima. Hvala vam ima. Sve drugo zgodi. Evo, izvolite, pa pridite še, prosim. Zdaj, smeš mi biti jezen. Zdaj, to je vse. Čau. Adija, čau. A svidenje. Hvala lepa. Svidenje. Čuješ ti, mali? Ne smeš mi nobenega gosta in stranko izgubiti. Ti je jasno? Jo. Ta čist smo tani. Da ti povem eno stvar. Tukaj pri meni je vse bio. In nobena stranka ne sme iti razočarena. Ker ti dobiš to zelo dobro plačeno in to si narobe naredil. Kakšen je radič? Bio. Bravo. Mandarine? Sladki. Kakšen sladki? Bio. Kaj pa grozje? Bio. To mi je všeč. Posluš to.
kadar so papige utrujene, pogosto zehajo. To počno podobno kot človek. S tem pride v njihov organizem več kisika. Z zehanjem si raztezajo oba dela kluna. To je podobno kot pri ljudeh. Ja, kot pri ljudeh, ne? Alma? Ja? A veš, o čemu premišljujem? Vem, ja. O svoji papigi. Ne, no. O čem pa? Premišljujem o moških, še bolj po ženskah. No, o tem pa res ne dvomim. Pa ne mislim na tak način, da razumeš to, kot ti misliš. Razmišljam o teh. Ženskih, emancipiranost, razumeš, tako zadevo, tudi teh, kako to, te, ta gibanja ženska, ko so zdaj, to je zdaj modern, ne? No, to je modern že 10 let. V stvari, tvoje mnenje me zanima. Moje mnenje o emancipiranosti. Ja, to ja. Ja, tako da ti jaz povem. Dokaj jaz tale stojim pa pomijam cel dan tole posoda. Ti pa pred tole kletko boščiš noter pa čivkaš teli papigi, pol ni enakopravnosti. Bravo. To sem hotel s tebe vlečiti. Ni enakopravnosti. Ne. Zelo bo enakopravnost. Prosim, če odložiš tole, odloži. Ja pa ne morem. Odloži. Ja pa... Takole, bom jaz pomil posodo. Ne, ne znaš ti posode pomivati, no, pred miške mi se pomivo. Jaz sem doma tudi posodo pomil, ker sem bil še sam. Lepo, ja, pa... tam, lepo se vsed tamle, gledam na drevanko. Jaz sem pa vse pomil, pa vse porihtal, ne? Res. Moram se boriti za svoje pravice. Kako mu je, no? Ja, prav to sem razmišljal, razumeš, ne? Dosti je tega, ne? Tudi ti rabiš malo svobodnega časa in take stvari, ne? Ja, malo že, no. Hodeš v službo, pa še doma rihtaš, ne? In še nekaj ti moram povedati, ne? Jutri, pet na en izlet. Pokliči zelo Tatjano, pa lepo pet na en izlet, celo dnevno. Jaz častim vse. In še avto vzam, imam pohom tank. Si zihar, Pero? Či zihar? Mislim, če ti častiš, pa če mi avto daš, mislim, jaz grem rade bolje s Tatjano. Lepo vzam in pet, pokliča. Ja, neče povem jaz poklicat, ne? Pero? Ja. Ono mi je v redu, kaj grem jutro s Tatjano. Ampak se mi zdelo še bolj, če šel ti zraven. A ja? Ja. E pa nekaj dve pejte. Še smo pomali pobajati po tih to, veš. Vse vam dosti ljudi zabak. Pa par stvari imam za popraviti, pa za šnaufati. Malo pa so sopa take stvari. To je tudi v redu, mislim. Tudi v redu, kaj, da pošibam tebe. Veš, kaj sem pa razmišljal? Kaj? Če bi Bobi rekla, da bi šlo z vama. To je bilo v redu, ja? Toliko je zelo obremenjen v šoli. Aha. Tako da se malo sprosti. Pa kakšno skrat, star kruh mu daj. Bom, ja. Bom račke pa. Tako, račke furt, ja. Prav. To je... Misliš, da bo šel? Jaz mislim, da ga je slišim ta. No, se ga ne bo treba, pa malo se bo šel. Ampak, viš kaj, Pero? Mhm. A obljubo, da gremo pol mi enkrat na izlet. Mi trije. Drug vikend, v soboto je prav. Prav. Kot na delo grem na Božji trg. Ok. Aj, čo. Aj, lahko noč. Je dobro jutro, fičko. Še malo pa ti mu salatko zamenil, ja. Pero, sesalec je v omari na hodniku, smeti se na balkonu, poljubček tvoja, Almica in Bobi. Halo, Fernandl? Daj priti k meni, mava en del. Ja. Pa še tiste pirčke pa ne, mislim, če jih je še kaj ostalo. Ok. Ja. Daj ne kluba sejna, priti čem preda. Ok, dio. Jebi ga, domšci, niste imeli sreče. Fit korab bil redič. No, Fernandl, kaj imaš tukaj pred sabo? A kaj imam tukaj pred sabo? Ptiče imam pred sabo. Ptiče imaš pred sabo.
To je papagaj, papiga. Povej mi, no, in kje živijo papige? A kje živijo papige? Ja. Papige živijo v kletki pred tebi. Ti spadi spameten. Papige živijo drugače v džunglah, v pragozdovih, v takih tropikane, ne, dol je Afriki pa Južni Ameriki, ne. Sem slišal po Avstraliji tudi seveda. In kaj bi ti naredil, da bi olajšal ustvari bivanje tukaj papigi pa nas v Evropi, tako da je bilo lepše? Kaj bi naredil, da bi olajšal bivanje v Evropi papigi? Ja. Spustil bi jo. Pa ti si znodil. Pa se homi smo skremplil v rabcu, ti to bogo papigo utrgal, ko se hodil se frat, a ne? To je res. Narediti moraš to. Moraš jih polepšati in nekak dati to, kar je ona imela tam. Razumeš? To se pravi, danes bom videl omakljena tale kauč, pa tele fotelje vse pospravila v klet in bo šla kupiti iz bambusa te naslonjače. Pa tak, ne? A mora prav na bambusu sedeti? Ja, mislim, bolj se bo počutila, bolj naravno je bambus, kot pa tak, kaj je tole, blago in čudno pohištvo. Kaj mora papiga na naslonjaču sedeti, kaj? A na naslonjaču, ali kaj? Ja, tudi če je pa še kdaj, ne? Zakaj pa ne? Naravno okolje, ne? Prav. Prav? Kaj pa rekla tvoja? Žena, nič ne bo rekla, se ima rada žvali, pa še zadovoljna bo. Ena malo spremembe mora biti, ne? A ti si za? Ja, sem za. A si ti tudi za? Reci, fičko, si za? Ne, je tudi za. Ona je tudi za, vidiš? Je, on je tudi za. A, on je, aha. Ej, čas. Kam dam? Okay. Dole tla. Ja, evo ga. Tle. Ko sem ti bere, že sem se zadaja. Prijatelj, že doč. To. Lega, fičkota. Lega, ko je zadovoljen. Srečen je palme, banane in kokos. Otok cvetoč, je. To je, gledaj, sama fotosinteza. Super. Sam nič ne vidim. Kaj ne vidiš? Ja, tema od tega gošče, da se ne vidi človek bolj. Ne, pa se kdaj odreda, da se ne vidi. Ej, človek je lahko tukaj tudi malo sam pri sebi. To je že tudi resno. Jaz sem ful rad sam, na samotnem otoku, tako bi bil sam, na samotnem otoku, veš. Pa bi imel televizijo, pa bi gledal Eurosport. Eurosport bi gledal? Eurosport, pa želel bi si, da vsake tog časa ti na obisk prideš, moj prijatelj. A res? Je zelo lepo v tebi. Tako jaz mislim, da če bi bil človek sam, ne, več, bi se vsi ljudje, bi bilo manj vojna, veš, če bi se ljudje notno, veš, pred sebi sprašvali. Kakšne vojne? Pa manj nasilja, manj vsega, manj sranja. A veš, samo ljudje bi se mogli prvo svojo dušo poglobiti. A nekaj se. Jaz se doskrat poglobi notno vse, pa nikoli ne delam sranja. A veš? Na, kakšne moje, da je. Gledaj televizijo pregledal, ne gledaj televizijo. Pa ne rabam več, gledaj to, ne rabam še televizijo gledati, gledaj, kako je to lepo. Kaj, gledaj ti ptič ti je zdaj glavno. Ptič mi je prijatelj, kaj? Ptič mi je prijatelj, lepo ga futram vsak dan, gledaj kako mi vrača. Ptič ti vse, pa ne vem, jaz sem pa ne vem. Ne, velik mi pomen, mislim, veš, to sem zvan ga tudi naredil. Velik mi pomen, gledaj, kako si se oblekel, človek, bolj. Kako? Ja, kam pa hodeš v krajaču? Le, kako si se oblekel? Pa kako si se oblekel? Se to spada zraven. Tiger man. Ja, Tiger, no čakaj. V tem onot si ti večji kmet, kaj jaz. Ja, malo. Čakaj, pa si si mi pomagal, da si sve frendal, ali ne? Mi da sem najboljša. Kaj? Mi da sem najboljša. Pa sva? Ja. Ej, tako, mi smo frendi. Mi smo dobri frendi. Ej, kaj delaš ti? Kaj? Ej, pa ne tlescat. A, pardon. Pet tleskrit sta človek. Se ne more vredi. In Tropicana drinks them free. Ne. In Tropicana drinks them free. Yeah. Hey. Ej, hudovo. Mami je banan. Pero no! Mami?
Pojď se mnou. Lekko, kje fajn. Mami. Pojď, no. Dobro jutro. Čau. Hudo, a? Dobro. Dobro jutro, Anica. Kako smo to slave vole? Kako smo to kisla? Gle, to lepo džungla, a? To te ne malo zvedri. Spodnano smo ga pa malo črpleč kupila. Dobar dan, ni moja Miratka Križnarjeva. A tukaj stanujete gospod, ki je našo moje pikico? Ja, kar naprej. Joj. Kje pa je? Izvolite. Aha. Kaj naprej so te? Pikica. Pikica moja, kje si? Dobro je ona? Gospa je lasnica. Ja, mama njegova. Ja, pedi sem. Dobar dan. Pedi sem, ja, dobar dan. Gospa mama. Miratka Križnarjeva. Izvolite, kar naprej bomo jaz sam to na mizo dala, aha, ja. Da boste lažje prepakirali. Super, ja, joj, tako sem vesela, res sem vam hvaležna, da ste jo našli. Sam, da se čez tole džunglo prebiramo. Ja. Joj, to tok me skrbi, to me skrbi. A, dobro dan. Radka Križnjeva. Peto dole, ja. Pero, prosim, umakaš to. Evo. Evo. Kje si ti? Tole to. Evo, fitsko dva mala je prišla. Joj, pa kaj se je pa sploh zgodil? Ja, to je pa taka bolj zakomplicirana zgodba. Ja. Jaz sem zunaj, pred blokom sem list je pobiral pa to. Aha. To čiščenje sem imel in zaslišim z gramovja en grozljiv krik, ne. Vse kot to mora biti pa res klic usili, ne. Grem pogledat, ena cela velika ekipa vrabcev so ga imeli stisnega v kot. In en ta velik vrabec, ja, ga je stiskal pa za vrat, ni še to vse. Ja, stiskal za vrat, tako da sem mogel prav posešt. Sem šel not v grmovje. Fizično. Fizično sem jih dal narazen. No, vrabca sem sran vrgal, njega sem pa potem gor prinesel. Ampak je bil tudi ranjen, ne? Tle je bil v nohca. Ja, pa res. Ja, je malo krvavil. Je pa Alma, višja medicinska sestra. Tako da je pošprica z bivacinom, evo, zase pa cel. Z bivacinom? Ja, kaj se vidite, da se že suši. Pa ne vem, če je v redu. V redu, v redu, sigurno. V redu, v redu. Ja, niste naš zdravnik upelo, k veterinarju, se je bil mogo pelet veterinarju, razumete? Se ona više medicinska sestra. Ja, čakajte, medicinska sestra, to pa ni zadost, to mora veterinar, to mora zdravnik pogledati. Pa čakajte, ma če dobro zaradi, je pa tudi zažvali, ne pretiravati. Prostite, ampak, razumete, pikica je, to je poseben ptiček, ona je zelo občutljiva in zelo krhka, razumete, ona zahteva posebno skrb. Posebno nego. Pa kakšno perje ima, pogledajte, kakšno perje ima, čist je posušena. Pogledajte, kakšen klun ima. Kakšen klun? Klun ima pa čist v redu. Gledajte, tle imam glih odprt. Tak ima klun, kot v knjigah. To ne zanima. Pogledajte, kakšen pogled ima. Se čist je, kaj ste vi z njo delali? Kaj smo delali? Se čist zafrustrirana, čist je boga. Boga, kar vse se trese, gledajte, se je čist primer. Ja, ti božica moja, ste tako dolgi za jest. A za jest? Za jest ima zelo dobro za jest. Samo nekaj mi povete, to je samček. To, ta papagaj baš. Pa daj pogledajte, bom pa jaz vedela, mislim, to je samica, pa ne bom se sploh o tem z vami pogovarjala, mislim, čisto evidentno je, da je to samica. Halo, pa to je čisti, to je samček, ficko. Ficko, reči ficko. Pikica. Reci, Pedro, ti si car. Pedi sem. Pedi, ti si car. Pogledajte, čisto je zmedena. Pogledajte, kaj je bila zmedena, ne. Dobar, jaz ne bom zdaj diskutirala o tem, je samček ali samica, mislim, jaz bom ja prepoznala svojega ptiča, a ne, se vam zdi, vi rebrš tudi prepoznate svojega sina, a ne, veste, vaš sin je moškega, ženskega spola, veste, moškega, a ne? Čakaj, Marko, jaz točno svojega sina prepoznam, ampak jaz sem počutil, da je pobegnu z vaše hiše. Kako pobegnu? To je bila nesreča, razumete? V take babe histerični bi tudi jaz pobegnul. Oprostite, mislim, kaj ste pa zdaj rekel, samo paste malo vi, kaj govorite. Histerična baba pa vi z mano, mislim, vi pa z mano, tako ne boste... Ne, baba, pa šo je histerična? Nisva ovce skupaj pasla, pardon, oprostite. No, če ste vi ovce pasla, jaz jih nisem. Oprostite, jaz tega ne bom poslušala. Ne. Je lepo, da se rešil mojega ptiča. Jaz tega ne bom poslušal. Noben še ne opije v mojem stadmanju. Poleg tega, vi ste začel prvi namet z mano tako govoriti. Ja, pa če vidim, da Bogo, če ste Bogo žval, mučna ste jo. No, čakajte, halo. Čakajte, tako se pa ne bomo zdaj mi pogovarjali. Jaz mislim, kako? Dobar, ne. Ta ptiček je ušel od vas, a veste. Kaj? Je tak zmaj ste. Tak zmaj si! Kaj? Vi govorite, da moja... Mislim, veste kaj. Ja, pa čak, pobegnila je od vas. Neč ni pobegnila. Da ste videli, da je pobegnila. Sve, pogledajte, kaj ste z njej naredili. Ne. Sem skušena, shirana. Kaj je shirana? Življenje sem res v temo papagaju. Pogledajte, se komi, sploh se ne premika. Niti ne prečunali. Kako se pa obnašate vi? Kako se pa vi obnašate? Ja, sram vas bodi. Sram vas bodi. Pa žvali od vas bi... Žvali od vas prežijo. Ma ne, ko ste vi z mano govorili? Kaj boste žvali? To je naša kletka. Veste, kaj sem jaz vse preživela, pa... Kaj ste preživela? Nič niste preživela. Prava debilna. Prava debilna. Tako vam bom kresla. Ma boste vi na jedan metal. Ma boste vi z mano... Nagrada, kje je nagrada? Kje je nagrada? Taki manjekom jaz ne bom dala na metal. Pejte na sviranje, gospod. Na sviranje! Adio!
kokoš, kak si mi. Pa res ti normalna, ste videli kako se mi je zrlo u psi. Pa zakaj ti? Sredine, primitivne! Pa še? Pa gospa Dompila! Krala će smrt. Večkrat sem si želel, da bi visoko poletel in nas se dol pogledal, kako sem se imel na pod strmo in zavito na vse, kar pred menoj je skrito, daleč je smrt.